Dobar dan in lepo pozdravljeni na današnji virtualni kavi Coffee to Connect. Danes pogled čez okno ni najbolj prijazen, sem pa prepričana, da bo toliko bolj zanimiva naša virtualna kava. Danes jo pijem z Majo Čuden, ki je svetovalka pri podjetju Amrop Adria, kjer so pred kratkim izvedli raziskavo o tem, kako so se vodilni ljudje v podjetjih odzvali na epidemijo COVID-19. Maja je bila tudi naša jangica, MCM Young Professional 7. generacije in smo še toliko bolj veseli, da je danes naša gostja. Maja, živjo in dobrodošla v naši družbi. Živjo, hvala za povabilo. Se veselim današnjega pogovora. Jaz tudi zelo. In preden začneva, naj povem še to, da bova z Majo tudi z veseljem sprejeli vaše vprašanja, tako da če se vam med pogovorom porodi kakšno, kar zastavite ga v okvirčku zraven na ekranu in bova z veseljem odgovorili. Tako da kar začneva. Maja, pri vas v Amrop Adria ste torej izvedli raziskavo, kjer ste preiskovali, kako so se vodili ljudje v podjetjih odzivali na karanteno in na epidemijo. Mi lahko najprej poveš, zakaj ste se odločili raziskavo, koliko ljudi je sodelovalo, kakšen je bil vzorec in kaj je bil cilj raziskave? Iniciativa v bistvu za to vrstno raziskavo je nastala znotraj druge Amrop pisarne v CE regiji. Nam se je dela pa v tistem času zelo aktualna in pa tudi zanimiva, zato smo si jo pa tudi sposodili oziroma prilagodili, da je bila bolj aktualna za naš trg. In z njo smo že želeli v bistvu ugotoviti, kako se je spremenilo življenje in pa tudi na drugi strani poslovne navade top menedžerjev in pa njihovih zaposlenih. Kakšno vlogo so v tem času igrali, kaj jim je COVID-19 na eni strani prinesel in na drugi strani tudi odvzel. Prav tako nas je pa tudi zanimalo, ali so bila podjetja primorana zaradi korona krize odpuščati ljudi, ali so se soočala s kakšnimi drugimi ukrepi, ki so seveda pomagala to krizo prebroditi. Naj omenim, da smo v bistvu to raziskavo v Amrop Adria naredili v naših vseh treh pisarnah, torej v Ljubljani, v Zagrebu in v Beogradu, in znotraj tega zajeli top menedžerje v treh državah. In k sodelovanju smo povabili v bistvu izbrano število top menedžerjev in analize smo pol delali za vsako državo sicer posebej. In v Sloveniji se je odzvalo 24 top menedžerjev, med katerimi so prevladovali CEO-ji, sledili so jim člani na C-nivoju oziroma člani uprave, vodje poslovnih enot in pa kadroviki. Če gledamo po industriji, jih je bilo največ iz farmacevtike in pa proizvodnih podjetij. Za njimi so bili neki predstavniki iz FMCG-ja, tehnološko obarvanih podjetij in pa finančne industrije. Zdaj, da še malo bolj orišem, polovica udeležencev je prihajala iz majhnih do srednje velikih podjetij, to pomeni do 50 zaposlenih, približno tretjina jih je bila med 101 in 500 zaposlenih, za njimi so bili pa predstavniki iz srednje velikih podjetij, to se pravi 51 do 100. Super, se pravi, v bistvu glede na dobljene odgovore res lahko v bistvu dobimo nek konkreten vpogled v to, kako so se vodilni odzivali. Zdaj mi pa povej, kako so ocenili obdobje od marca do danes in kaj jim je v bistvu epidemija prinesla, tako podjetjem kot pač zaposlenim? Ja, v začetni fazi, ko je bila epidemija razglašena in smo bili čez noč primorani ostati doma, na drugi strani tudi delati od doma, kar prej ni bilo morda tako pogosto. In takrat so bila v ospredju vodilnih, pa tudi v ospredju vseh ostalih zaposlenih občutja zelo povezana z nekim strahom ali pa z nepoznavanjem nove situacije in z nekim svojevrstnim pritiskom. Na drugi strani pa seveda tudi z veliko priložnostjo za izboljšave internih procesov poslovanja podjetij nasploh. In večina sodelujočih v raziskavi se je strinjala s tem, da je v bistvu korona kriza spodbudila podjetja k ponovnemu premisleku o spremembi poslovnega modela in je bila tudi v bistvu transformacija nekje neizogibna. In z roko v roki seveda gre tudi tukaj zraven digitalizacija in pa
nasploh agilnost podjetij. Največji izzivi so bili povezani seveda z odnosi s kupci oziroma s poslovnimi partnerji, če rečemo temu tako na nek način tudi business development, kako ohraniti poslovanje podjetja, da bo kar se da neokrnjeno in da bo podjetje lahko poslovalo, če vedno so razmerno ok. Izkazalo se je tudi, da je večina vodilnih prišla do še mogoče malo večjega spoznanja, kako zelo so pomembni njihovi najužji sodelavci in pa njihovo psihofizično počutje. Zelo povezano s tem je bilo tudi spoznanje z novo realnostjo, z delom od doma, s katero se soočajo vsa podjetja v bistvu še danes. In seveda na tej strani zraven sodijo tudi izzivi, ki so pa povezani z ohranjenem osebnega stika s sodelavci ali pa s poslovnimi partnerji, ki so seveda bila tudi po mnenju sodelujočih, pa so še vedno ostajajo tisti osebni stiki zelo nezamenljivi. Noben online meeting jih ne more nadomestiti. Zanimivo je bilo to, da so se v bistvu kadrovski oddelki v času korone, pa tudi v prihodnje, veliko več pozornosti so namenjali razvoju vodstvenih veščin, identificiranju talentov znotraj podjetij, vzpostavljanju zaupanja na vseh ravneh in pa vključenosti zaposlenih, krati pa tudi promoviranju neke zelo jasne, odkrite komunikacije, ki je v teh časih še tako zelo potrebna. Torej gre za neko obdobje, ki je polno izzivov tako na strani poslovanja podjetij, kot pa tudi na strani človeških virov. Ja, obdobje je res zanimivo in nekako spremembe in negotovost so postali nova stalnica. Omenila si v bistvu zelo, zelo veliko stvari, ki ste jih ugotovili v tej raziskavi, tako da se bova zdaj mogoče dotaknili vsakega segmenta posamezno. Rekla si, da je korona spodbudila vodilne k premisleku o poslovnih modelih in o tem, kako pač podjetja delujejo. Nam lahko mogoče tle poveš kaj več, kako so podjetja zdaj pripravljena na te spremembe? Ja, jaz bi rekla, da tukaj so v bistvu, tako kot sem rekla, glavno vprašanje je ostajalo, kako ohranjati ključne odnose, to se pravi s kupci ali pa s poslovnimi partnerji in kako zadovoljiti njihove potrebe. In večina podjetij se je tukaj usmerila v digitalizacijo, v kateri je bilo sicer v prejšnjih letih zelo veliko govora, ampak so se mogoče nekatera podjetja tega malo tepala oziroma so s to digitalizacijo odlašali. Zdaj so bile pa na drugi strani prisiljeni stopati v akcijo in iskati hitre rešitve, morda ne najbolj popolne, ampak take, ki so bile zadostne in ki se jih lahko čez čas izboljšajo. In pokazala se je tukaj predvsem ta sposobnost, pomembnost sposobnosti biti zelo fleksibilen, agilen, poučiti se iz svojih napak in jih na hiter način tudi preiti. Ko omenjaš sposobnost biti fleksibilen in se učiti iz svojih napak, kaj pa misliš, da je bila mogoče največja lekcija v tem času, ki so se jo podjetje naučila, oziroma kaj so te neke pozitivne in negativne posledice krize? Ja, lekcija je bila predvsem to, da je veliko podjetij v bistvu spoznalo, da na to vrstno krizo niso bili pripravljeni. Zdaj, če gledava, to krizo smo doživeli vsi kot ne svoj vrstna šoka. Dokler je bil COVID-19 samo na Kitajskem, veliko podjetij v Sloveniji tega ni neposredno čutilo. Pa se je pač praktično čez noč zgodil kolaps in prisiljeni smo bili najdeti neko novo obliko dela in se prilagoditi. In kar se je izkazali, in to so tudi povedali sodelujoči v raziskavi, je bilo to, da so v bistvu ugotovili, da niso bili dovolj pripravljeni in da so za naslednje krize ali pa za podobne situacije, ki se morda znajo zgoditi, zdaj pripravili neke scenarije in izpostavili to, da je ključno, da si pripravljen na neke potencijalne evente, ki se lahko zgodijo z namenom, da jih v najboljši možni meri preprečiš oziroma, da se znaš takrat prilagoditi. Tako da jaz bi rekla, da je bila to največja lekcija, hkrati pa tudi to, da so vodilni spoznali, kako zelo pomembno je, s kakšnimi in s katerimi ljudmi delajo in kako
pomemben je v bistvu nivo komunikacije znotraj ekip, ustreznost vodstvenih sposobnosti, a ne vodi, in pa posvečanje pozornosti tudi engagementa zaposlenih oziroma zauzetosti in pa vključenosti zaposlenih v same procese. Ne. Kar se tiče pozitivnih in pa negativnih posledic, pa lahko čisto statistično tudi povem, da je recimo 96% vprašanih reklo, da se je v času epidemije naučilo delati od doma. 75% jih je trdil, da je v bistvu ta situacija prinesla zaposlenim pridobitev digitalnih veščin in skoraj polovica je v bistvu spoznala, da so obstoječi poslovni prostori preveliki. Tako da te potrebe po nekem velikem prostoru ni več, veliko podjetij tudi razmišlja o nekih novih rešitvah. Negativne posledice korone so bile pa vidne predvsem v tem pomankanju osebnih kontaktov z ekipo, to se pravi sodelavci, s tem se je strinjalo približno 79% vprašanih, pomankanje strokovnih in pa poslovnih kontaktov je bilo 46% prepoznano. Torej 40% vprašanih se je pa soočalo v bistvu z obremenjujočim usklajevanjem razno raznih online sestankov, odstopno na več frontah in je to za njih pomenilo nek v bistvu utrujajoč moment. Približno 1/3 je pomenila, da je v bistvu se zabrisala ta meja med osebnim in pa službenim časom, kar je lahko na dolgi rok zelo nezdravo na nek način. Ja, zelo veliko se govori o tem tudi usklajevanju oziroma urejanju časa delovnega, ko si doma. Pa mogoče se bova tega malo kasneje dotaknili, ko sva še mogoče pri liderih. Zelo zanimivo tipologijo ste imeli tudi v raziskavi glede na tip voditelja, kako so se obnašali v teh časih. A nam lahko mogoče malo več o tem poveš oziroma nam predstaviš te tipe? Ja, seveda. Tukaj smo izbrali mogoče res zanimivo tipologijo. Top menedžerje smo vprašali, s katero osebnostjo so se lahko v času epidemije oziroma karantene najbolj poistovetili. In predstavili smo jim poveljnika, ta je prevzemal odgovornost za spopadanje s krizo in na nek način nosil odgovornost in bremena tega na svojih plečih. Potem smo imeli gasilca. To je oseba, ki je, rečva temu, član širšega kriznega štaba. Njegova osrednja naloga sicer ni menedžeriranje te korona krize, ampak kljub temu ima neko samozavest pa sposobnost, da se vključi, ugaša, ko manjše pa večje požare, ki se pojavijo znotraj podjetja. Potem smo imeli sodnika, ta se vključi v neke kritične diskusije, ki se dogajajo v podjetju in ima močen svetovalen glas. Morda recimo temu celo veto. Potem imamo zen mesterja, ta je samo umirjen in preprečuje neko vse splošno paniko. In to je oseba, na katero se obrnejo sodelavci, ko rabijo pomoč oziroma nek nasvet. In pa nazadnje smo imeli še čarovnika. Čarovnik pa vedno reši tisto, kar je nerazrešljivo in dela čudeže v nekih kratkih, skoraj nerazumnih rokih. In meni je bilo zanimivo, ker sem pogledala rezultate raziskave, ko sem videla, da so v bistvu naši sodelujoči se večinoma uvrstili med zen mesterje in znotraj teh, ki so odgovorili, da je to bila njihova vloga, je bilo največ ravno tistih, ki so bili na položaju CEO-ja oziroma direktorja podjetja. Skoraj polovica namreč se je našla v osebnosti zen mesterja. Malo manj kot tretjina, 29% jih je prevzelo vlogo gasilca, nekaj manj pa tudi vlogo poveljnika. Je pa treba omeniti še to, da velikokrat so se te vloge zelo prepletale, tako da tudi udeleženci so rekli, da včasih se je zgodilo, da si bil v resnici vsakega pomagan. Ja, verjamem, da pri vseh, pri večini, no, je bilo v času te krize potrebno vseh pet uporabiti. Ja. časa. Kateri tako imenovani leadership skills pa so se v bistvu izkazali v tem času, da so najbolj pomembni za uspešno vodenje podjetij, v bistvu pač v krizi in tudi danes še, ko je negotovost pač naša stalnica. Predvsem bi rekla, da sposobnost motiviranja zaposlenih, jasna in pa kontinuirana komunikacija in pa sposobnost zaupanja svoji ekipi.
Mislim, da je tukaj zaupanje tudi igralo neko ključno vlogo, zaradi tega, ker ne, nisi mogel nadzorovati neposredno, kaj tvoja ekipa počne in si mogel tukaj izpostaviti tudi neko zdravo mero zaupanja in pa seveda biti sposoben te ljudi peljati naprej kljub neki težki situaciji. Se pravi, sposobnost motiviranja zaposlenih je res zelo pomembna. Kako pa v bistvu nekak zaposleni vodijo svoje time nadaljavo? Kako jim nudijo oporo in podporo v tem času? Kako jih spodbujajo? Kaj so tle mogoče največji izzivi, ki ste jih opazili? Mislim, da je tukaj ključen v bistvu, da vodja daje občutek dostopnosti, a ne, svojemu timu in da njegovi ali pa njeni sodelavci vedo, da se lahko obrnejo nanga oziroma nanj, ko pridejo do nekega razpotja in ko ne znajo več naprej. Recimo, kot zelo koristni so se izkazali v času karantene tudi kratki online sestanki, ki so bili namenjeni v prvi vrsti preverjanju vse splošnega počutja najožjih sodelavcev. Seveda je tukaj tudi zelo pomemben ta pregled vodje nad zasledovanjem nekih ciljev, a ne skupnih, in postavljanju umestnih točk, ki bodo pripeljale do želenega rezultata. To se pravi spet ponovno ta jasna in pa kontinuirana komunikacija. Največji izzivi so bili pa po mojem povezani z vzdrževanjem ravno nivoja motiviranosti. Kako jih v teh, a ne, za vse nas novih ali pa čudnih časih ohraniti zauzete in pa učinkovite in kako v bistvu premostiti neke težave, ki so lahko povezane čist recimo z neosvojenim znanjem na področju digitalnih orodij ali pa motečih momentov, elementov iz okolice. A ne, delo od doma v gospodinstvu z mehkimi otroki je veliko bolj težavno, kot če imaš svojo pisarno pa nimaš otrok. Ali pa, ne vem, v slabih delovnih pogojih, kot je slaba internetna povezava, ali pa neprimeren prostor za delo in tako naprej. To so bili tisti največji izzivi, s katerimi so se morali vodje soočati in pa nekako jih pomagati na nek način razrešiti ali pa vsaj omiliti. Ja, tudi mi v bistvu v MČM-u zdaj se zelo ukvarjamo z delom na daljavo in v bistvu sprašujemo podjetja, kako so se organizirala in je zelo dosti podjetij v bistvu omenilo, koliko je na nek psihofizično zdravje zaposlenih bilo pomembnih in kaj so jim vse nudili na tem področju, da so bili ok, no? Da ja, ni bilo težav na tem področju. Zanima me pa še to, v vašem tem raziskovalnem vzorcu ste imeli zelo veliko farmacevtskih podjetij in pa iz proizvodnje, ki v bistvu svojih delavcev niso mogli poslati v domačo pisarno, ker so bili pač vezani ali na proizvodnjo ali na laboratorije, kakorkoli je bilo. Kako so se pa vodilni recimo odzvali na te razmere? A so potem tudi oni delali v podjetjih, a so bili doma? Kako so v bistvu nekako sklajevali tako različne potrebe? Tega sicer iz raziskave zares ne vem, ker vprašanja niso bila tako zastavljena, da bi to lahko ugotovila. Mislim pa, da so tukaj podjetja gledala predvsem na to, da so skušala vzpostaviti neko izmensko delo, kar pomeni, da je recimo polovica ekipe delala en teden od doma, pa druga polovica ekipe delala ta čas v podjetju in obratno. In tukaj seveda so potem tudi vodje bile vključene v ta del, da so delno delali od doma, delno so bili na lokaciji. Pri takih delih, kjer je seveda delo od doma ni mogoče, je to veliko težje. Sprejeti je bilo treba ogromno drugih ukrepov, zaščitne maske, zagotoviti razdaljo, prezračevanje prostorov, in tako naprej, da tam so imeli svoje vrstne težave ali pa rečemo temu izzive. Omenila si tudi že v bistvu, kako pomemben je osebni stik in kako je pač kot nek največji minus te krize bil v bistvu pomankanje osebnih stikov med zaposlenimi sodelavci in vodji. Kako se dejansko s tem spopadajo v podjetjih? Kako vi to opažate? Mogoče ne samo iz raziskave, ampak tudi sicer, ker se zelo ukvarjate z vodilnimi v podjetjih. Kako recimo rešujejo te težave?
Jaz bi tako rekla, da seveda v karanteni nismo imeli druge izbere, kot da smo se navadili biti online. In mislim, da so takrat sestanki ratar veliko bolj ciljno usmerjeni in da tudi po začetnem času, ko si se vključeval na vse mogoče stvari, si v eni točki ratar veliko bolj selektiven, pa se ciljno usmeril, na katere sestanke je smiselno iti in na katere ne. Oziroma evente in druge stvari, ki so se na online dogajale. In tako, kot sem rekla že prej, zaznati je bilo tudi iz raziskave, da je veliko ljudi bilo zaradi teh vseh možnih sestankov in non-stop online meetingov zelo izčrpanih ali utrujenih. In iz tega lahko sklepam, da je pri tem najbolj pomembna ta psihofizična aktivnost, in karantena nam je na nek način tudi dala to fleksibilnost, da smo se svoj delovni čas lahko prilagodili in recimo med sestanki tudi učili mogoče na sprehod. Iz tega vidika tudi mislim, da so voditelji oziroma vodje postali bolj tolerantni in omogočali tudi svojim zaposlenim, da si ta delovnik veliko bolj fleksibilno prilagodijo in poskrbijo tudi za to fizično aktivnost, pa s tem ohranjajo dober duh in skušajo pač na nek način prebrodati to, da se ne morejo z nekom srečati v živo. Zdaj, ko pač karantene ni, pa seveda ne, še vedno delo od doma, kjer je mogoče in tam, kjer ni neko izmensko delo, na drugi strani pa pač sestanki v živo. Vsem ta stik ostaja še vedno nezamenljiv. Se pravi, vsi delamo na tem, da vsaj en delček osebnega stika nekako vsem zagotovimo. Kako se pa mogoče vodilni v podjetjih in podjetja tudi ukvarjajo s svojimi zaposlenimi? Vemo, da pred krizo je bil to zelo velik del oziroma pomemben del vsakega podjetja. Kako pa zdaj to poteka? Mogoče nadaljavo? Kakšno pozornost temu posvečajo voditelji? Kaj počnejo na tem področju? Ja, jaz bi rekla, da tukaj se je pokazalo predvsem to, da so veliko bolj tolerantni, kot so bili prej. Če recimo pogledava čisto neke online sestanke, če je prej tak sestank pred karanteno zmotil, ne vem, partner ali otrok ali pa hišni ljubljenček, je to bilo nesprejemljivo, medtem ko je to med karanteno ali pa v tem času postala že neka normalna zadeva ali pa rekmo temu atrakcija, ki je če ne drugega prinesla nasmešek na obraz in razbila neko napetost v morda tistem sestanku. Na drugi strani pa seveda veliko podjetij tudi veliko vlagalo v tem času, pa še zdaj vlaga v izobraževanja, v razvoj mehkih veščin. Tudi velikokrat sem slišala, da komentar ljudi, da so imeli zdaj končno čas upraviti to ali pa ono izobraževanje ali pa se udeležiti nekega online dogodka, ki je bil povezan z njihovo strokovno, profesionalno rastjo. In potem pač so vsi videli neke pozitivne učinke ali pa pozitivne momente te korona krize. Na drugi strani je bilo pa tudi veliko internih iniciativ, ki so prihajali tudi na področju fizične aktivnosti, recimo v večjih podjetjih, kjer so imeli, ne vem, več oddelkov, so tisti športni tipi sodelavcev posneli neke vadbe in jih delili s svojimi sodelavci. In na tak način v bistvu skrbeli za neko kolektivno fizično aktivnost. In v odnosu s tem seveda tudi veliko bolj fleksibilen urnik. Delodajalci niso bili več tako striktni od tega, kdaj moraš biti za računalnikom, pa koliko časa moraš biti za računalnikom, veliko bolj je postalo pomembno to, da so bile naloge narejene. In lahko si zamislili, da v družinah z otroki je bil delovnik staršev veliko bolj raztegnen čez cel dan, vmes pa odmori za to, da si lahko zrihtal še otroke pa se njim posvetil. In kar nisi uspel narediti v času tistega tipičnega delovnega časa, si pač naredil zvečer. Se pravi, velik časa so vsi posvetili temu, da so zaposleni v bistvu zadovoljni in da so v redu. Kako so pa lideri skrbeli za svojo dobrobit, za svoje duševno zdravje in za svoj razvoj? Mislim, da je odgovor zelo podoben prejšnjemu. Mislim, morda je bila karantena idealna priložnost za neko reorganizacijo, rečemo temu osebnega urnika, ki je lahko postal mešanica, veliko bolj postal mešanica
poslovnih aktivnosti in pa recimo temu skrbi zase. Ta fleksibilnost je v bistvu na nek način postavila tudi veliko bolj, omogočila veliko bolj svoboden urnik. Kljub temu, da smo bili zaprti, smo imeli veliko več prostora za to, da smo si sami odrejali, kaj bomo delali in kako bomo delali. Recimo, ne vem, prihranek časa na vožnji je lahko ratalo nadomestilo morda neka nova navada, zjutraj pojem zajtrk ali pa opravim jutranjo telovadbo. Tako da mislim, da so se lideri na tak način ravno tako soočali to krizo in skrbeli za svojo dobrobit. Ja, so mogli poskrbeti najprej zase, da so lahko pol poskrbeli tudi za svoje zaposlene, ne? Absolutno, na to ne smemo nikoli pozabiti. Ne more biti noben lider dober, če sam ni v stanju, ko bi bil dovolj pomirjen, da bi lahko pomiril še ostale. Zdaj pa, Maja, če se mogoče dotakneva še malo, vaše podjetje se v bistvu ukvarja z tudi iskanjem in selekcijo kadrov. Pa me zanima, kako je v bistvu bilo z novimi zaposlitvami v tem času? A se podjetja odločajo za nove zaposlitve ali je v bistvu ta nek proces zaposlovanja mogoče prestavljen na kasnejše čase oziroma so malo kot v nekem krču, ker ne vejo, kaj se bo dejansko zgodilo? Ja, zdaj med vprašanjimi je približno 46% odgovorilo, da v tem letu ne bodo na novo zaposlovali. 37,5% približno jih je nameravalo in še vedno namerava zaposliti ljudi na tista delovna mesta, ki so bila načrtovana že pred samo epidemijo in se ta plan tudi do zdaj ni spremenil. Nekaj manj kot 17% pa se bo zaposlovanja v bistvu lotila v drugačni strukturi ali pa v drugačnem številu, kot je bilo sprva načrtovano. Mislim pa, da je potrebno tukaj poudariti, da vsem, kljub temu, da se je na nek način veliko zaposlitev zamrznilo, da je velika večina podjetij kljub nastopu korona krize ni in ne namerava odpuščati ljudi, to je reklo kar 71% vprašanih, prav tako pa niso planirane neke spremembe na nivoju top managementa, o tem je pričalo 42% vprašanih. Približno 17% se pa bo soočalo z nekim prestrukturiranjem, ki bo vplivalo ravno tako tudi na top management. Pa ko govoriva, mogoče vsem kar nekaj se jih odloča, da ne bojo zaposlovali na novo v tem času, ampak vsem tisti procent, kjer pa bojo, kaj opažate, kateri kadri so mogoče najbolj iskani oziroma najbolj zaželeni zdaj v tem času? Ja, tukaj je malo povezan tudi s tem, katerim industrijam je šlo v času korona krize dobro. Ena, ki je bila v boomu, seveda je bila farmacevtika, druga, ki je bila pa seveda pa vse, kar je vezano na internet in internetne aktivnosti. Ampak definitivno se v teh kriznih časih, pa ne samo v korona krizi, ampak v katerikoli drugi krizi, išče dobre finančnike. Ker finančni kader je vedno, mislim, v vsakem primeru, tudi kaj ni krize, rabiš dobrega finančnika, ampak v krizi je to toliko bolj vidno in na drugi strani tudi neki krizni menedžer je. Tam, kjer bo prihajal to prestrukturiran, bo seveda tudi velika potreba potem, da se to podjetje prestrukturira z nekim strokovnjakom, ne seveda z obstoječim menedžmentom. Super, se pravi, finančniki in krizni menedžer je vsem dobro piše. Zdaj so pa vmes dobili že nekaj vprašanj tudi naših gledalcev oziroma poslušalcev. Mojco zanima, če čutite pozitivno naravnanost pri podjetjih ali pa so podjetja zdaj v stanju nekega krča glede na trenutno situacijo? Eno in drugo. Mislim, nekatera so zelo pozitivna in se znajo v bistvu to krizo vzeti kot neko priložnost za to, da kakšno stvar naredijo drugače ali pa pogledajo na stvari iz enega drugega zornega kota. Druga podjetja seveda pa so se znašla v nekem krču in ki so odvisne od okolice in od tega, kaj vse prinese okolica za njih in se seveda soočajo tudi z težjimi izzivi ali pa tudi morda s kakšnimi odpuščanji, prestrukturirani, tako da oboje. Koliko časa pa bomo ljudje še zdržali na distanci? To zanima Jureta,
in ga zanima, če je to v bistvu ta neka nova realnost. Ja, koliko časa bomo zdržali, po mojem, toliko časa, koliko bomo morali. Tukaj nimamo neke izbire. Nova realnost pa mislim, da je v neki omiljeni, mislim, do neke mere ja, seveda. Zaradi tega, ker vsem smo se mogli že zdaj navaditi na to, da nosimo maske, da tudi na nekih socialnih eventih moramo imeti masko gor in je to nek moteč element za vse nas in nam je neprijetno, ampak po drugi strani se pa morda ravno s tem bodrimo, ki si rečemo, ki si nisem edini, ki moram to masko nositi. Pa ne samo maske, se še milijon drugih stvari, ki so s tem povezane. Seveda, ne bo več nikoli tako, kot je bilo pred korono, veliko več bo teh varnostnih ukrepov, veliko več bo preventivnega preprečevanja možnosti za to, da sploh do okužb pride. In to bo pač naša nova realnost, ki se jo bomo mogli navaditi tudi pri socialnih stikih. Po drugi strani pa mislim, da se bo tudi zgodilo to, da bo veliko manj poslovnih potovanj. Zaradi tega, ker tudi med korono smo ugotovili, da se lahko po internetu, na online meetingu zmenimo ključne stvari in da ni vedno potrebno, da odpotujemo na drug konc sveta in s tem izgubljamo na eni strani čas, na drugi strani učinkovitost in na tretji strani tudi denar, ker pač potovanje stane. Tako da mogoče je to tudi ta nova realnost. Ja, v bistvu je zelo zanimivo, kako tudi, ko se pogovarjamo z ljudmi, kako jih dosti pove, da je v bistvu z vsemi temi online meetingi veliko stvari, veliko bolj učinkovitih. Po eni strani pogrešamo osebni stik, po drugi strani se pa izognemo tem nekim interakcijam, ki so mogoče v kakšnem primeru odveč, mislim ne odveč, ampak vzamejo nekaj časa in recimo pravijo, da je to zelo koristno. No? Ja. Mene pa zanima še nekaj, tudi ti si že omenila in tudi pri nas v pogovorih, ki smo jih že imeli pri teh Coffee to Connect virtualnih kavah, so nam v bistvu rekli, da je bila ključnega pomena v tem času komunikacija. Tudi vaši vprašani so odgovarjali, so pač govorili o tem. Zanima me, kako ste to opazili, koliko je res komunikacija nek ključ in a so kakšne branže mogoče bolj izpostavile to kot druge? Ja, absolutno. Mislim, naše ugotovitve so bile povsem enake. Ta vodilni kadri so množično spoznali, kako je ta komunikacija pomembna, kako je pomembno, da znaš motivirati svojo ekipo in seveda vzdrževati nek pozitiven odnos do dela in pa spodbujanje te zauzetosti zaposlenih pa pripadnosti ekipa. Ne. Pri tem je seveda tudi ključno to, da so vodje, da imajo vodje ustrezno izražene vodstvene kompetence, in da so sposobni svoje ekipe povezati tudi v tistih najbolj težkih pa negotovih časih in ohraniti nek pozitiven attitude in ne nazadnje pokazati tisto človeško plat in pa sočutje do sodelavcev. Ne bi rekla, da je katera branža to bolj izpostavila kot druga, mislim, da so se vse zavedali tega, da je bil to kar vse splošen moment ugotovitev, da je pač komunikacija res tukaj ključna. Prav komunikacija in vzdrževanje stikov v takem nekem hibridnem načinu dela je res zelo pomemben. Zdaj imava pa še vprašanje gledalca Oliverja, ki piše, ko bomo enkrat koronavirus pregnali z planeta, kako bo takrat izgledalo delo? Se bomo vrnili nazaj, kot je bilo včasih, bomo delali nadaljavo in pa kakšno vlogo bodo pri odločitvi o tem vprašanju pri vodilnih igrali stroški in finance? Jaz mislim, da bo delo nadaljavo, oziroma da je že, se to niti ni več to prihodnost, kot je že sedanjost, delo nadaljavo oziroma delo od doma bo postalo kar stalnica oziroma vsaj nek hibrid tega, tako kot smo rekli, da boš delno delo od doma, delno delo v pisarni, da se pravi takrat, ko imaš neke sestanke, ko je ta človeški stik pomemben, boš odšel v pisarno, sicer boš ostajal doma, kadar boš rabil mir, neko osredotočenost na delo in boš pri tem lahko veliko bolj učinkovit. Mislim, da tukaj bo ta realnost, to neko izmensko delo, predvsem v velikih podjetjih, da bo del ekipe delal en teden od doma in drug del ta čas v pisarni in obratno.
Seveda pa tukaj tudi ta fleksibilnost, od kdaj do kdaj boš delal, kako boš delal in tako naprej, s tem, da tukaj ostaja še vedno ogromno nerazrešenih vprašanj, ne, med drugim tudi tega, kako zagotoviti varnost na delovnem mestu, če to ni pisarna, kako urediti recimo štempljanje pri podjetjih, ki to evidenco vodijo na tak način, kako zagotoviti vso potrebno opremo, ki je pomembna za to, da delavc lahko dela od dela, prav tako od doma in tako dalje. Ne. Tako da tukaj je še ogromno vprašanj, ki nimajo odgovora, tako se vrednosti tudi ne neke ustrezne zakonske podlage. Tako da tukaj še vedno ostaja veliko nerazrešenih stvari. Mislim pa, da je prihodnost tudi v tem, tudi nedavno sem brala en članek, da bo veliko več vključevanja umetne inteligence na delovna mesta, predvsem z namenom preprečevanja okužb, ki bi lahko nastale zaradi tega človeškega stika. In mislim, roboti bodo prevzeli nekatera administrativna opravila ali pa naloge in pa tudi recimo temu virus-friendly customer service komunikacijo, interakcijo. In tukaj je tudi povezan ta del, ki se veže na vprašanje še z zmanjševanjem stroškov, ne? Mislim, zaradi ne bo več toliko potrebne te osebne interakcije, ker bo lahko to prevzela umetna inteligenca. Prav, če vedno ne obstaja skepticizem glede tega, če je umetna inteligenca pravi nadomestek za osebni kontakt in kar precejšen odpor. Tako da to še ni tako zelo bližna prihodnost, saj ne v veliki večini podjetij. Zdaj, ko govorimo v bistvu o delu od doma, tako kot si tudi sama povedala, se zelo veliko govori o tem organizaciji delovnega časa, koliko časa si doma, koliko časa si v službi. Mene pa zanima, a si mogoče opazila oziroma ste pri vas opazili tudi, da se govori, kaj se govori o prihodnosti dela nasploh. Ne govorim zdaj samo o fizični prisotnosti in te neki fleksibilnosti, ampak tudi mogoče o drugačnih oblikah dela, ne vem, da bo en človek delal od doma, pa bo delal za več podjetij hkrati. Kako vidite to neko prihodnost? To freelancerstvo v tem smislu, ne vem, če je ravno posledica ali pa da je boom zaradi tega ratu, zaradi korone, ampak to so spodbudile že pred tem platforme, kot so bile, ne vem, Upwork ali pa Use Me in tako naprej. Tiste, ki so omogočali, da si najel delavca iz katerega koli kontinenta na svetu in ti je oddelal neko stvar. Tako da to je še vedno prihodnost oziroma to je že kar sedanjost. Ne vem pa, če je to trend, ki se bo v veliki meri zgodil kar takoj, zaradi tega, ker vsem velik podjetij še vedno želi imeti, ne bom rekla lokalen tim, ampak mogoče bolj tradicionalno obliko zaposlitve, vsaj imam občutek, da pri slovenskih podjetjih je v veliki meri tako. Se pravi, bomo še nekaj časa imeli zaposlitve za nedoločen čas in tako. Dobro, ne vem, če zaposlitve za nedoločen čas, ta trend se že veliko, veliko bolj okrne ali pa oziroma ni več toliko zelo pomemben oziroma tudi mladi, mislim, da ne tretiramo ali pa ne tretirajo več zaposlitve v obliki za nedoločen čas kot edine sprejemljive. Smo glede tega veliko bolj prilagodljivi oziroma razumemo, da je trg tak, kakršen je in da je borba veliko drugačna, kot je bila v času, ko so naši starši recimo začeli delati. Ne? Zdaj pa, Maja, v bistvu čas se nama počasi izteka, imam pa samo še eno vprašanje. Na začetku si omenila, da ste raziskavo naredili tudi v drugih državah v regiji. Pa če nam lahko samo mogoče na hitro malo poveš, kakšni so bili tam rezultati oziroma kako se razlikujejo v primerjavi s Slovenijo. Ja, res je. Naredili smo raziskavo tudi v Zagrebu in v Beogradu in ravno tako smo tam top menedžerje vprašali, kakšno je njihovo življenje v času epidemije in kako je ta spremenila v bistvu njihove poslovne navade. Tako da podobnosti se kažejo predvsem v neizbežnosti te transformacije poslovnega modela in s tem povezane digitalizacije in pa agilnosti podjetij. Prav tako so seveda bili vsi v skrbi oziroma se jim je zdelo pomembno, da skrbijo za vse splošno dobro počutje svojih zaposlenih.
Razlike so bile pa vidne predvsem v tem, v kateri vlogi so se videli top menedžeri med korono. Če so pri nas prevladovali zemestri, so recimo na Hrvaškem in pa v Srbiji prevladovali poveljniki. Recimo v Sloveniji in na Hrvaškem podjetja ne nameravajo odpuščati zaposlenih, na Hrvaškem sicer odstotek nižji kot v Sloveniji. V Srbiji je pa 30% vprašanih odgovorilo, da bodo odpustili do 5% zaposlenih. In tudi v Srbiji naj bi se soočali z nekoliko drugačno strukturo ali pa zasedbo top managementa, medtem ko na Hrvaškem glede menjav ostajajo mnenja deljena, nekje bodo prestrukturirani, nekje bodo ohranili enak top management, v Sloveniji pa bo recimo zasedba ostala po večini enaka. Tudi to so na kratko te največje sinergije in pa razlike med našimi trgi. Super. Maja, hvala za vse te podatke in za tvoj čas, da si ga vzela in nam dala nekaj zanimivih uvidov v vašo raziskavo in trg dela nasploh. Jaz se vam zahvaljujem za vašo pozornost. Naslednji teden bo z nami v Coffee to Connect Aljoša Valentinčič, tako da imejte lep dan. Pa ob tem se zahvalim še tudi našim patronom, ki podpirajo naše delovanje in so naši partnerji v najboljšem pomenu. Tako da hvala, Maja, tudi te pleba. In se vidimo naslednji teden. Adio. Hvala.